bomo delali le še za davke, se sprašujejo kmetje. Vročina še ne bo popustila. Schengenfest v znamenju vročine, vode in zabave. Dobar dan. Bomo kmetovali le še za davke. Tako so poimenovali okroglo mizo v Dobrniču, na kateri je beseda tekla o predlaganih novostih pri izračunu katastrskega dohodka in davku na nepremičnine. Predloga močno posegata v ekonomsko stanje kmetij in bosta pokopala večino kmetij, so se strinjali sodelujoči. Mladi se že zdaj vse težje odločajo za prevzeme kmetij. Težko se odločiti, ker je kot v starih časih so lažje kmetovali, ni bo toliko stroškov. Zdaj pa naj bi kmete še dodatno udarilo po žepu, zato v Kmetijsko-gozdarski zbornici Slovenije nasprotujejo predlaganim novostim na področju katastrskega dohodka. To, kar je bilo, so bili prvi izračuni, da je bistveno preveč in da kmete dejansko katastrskega dohodka, kot smo ga poznali in ga imamo do zdaj, da je ustrezen in temu tudi ne nasprotujemo. Nasprotujemo pa bistvenemu povečavi. Ostro nasprotujejo tudi predlogu zakona o davku na nepremičnine. Sploh pa, ko danes pogledam ob cestah, kakšen stanje je kmetijstvo, ko govorimo tudi o tej suši, ki se že zdaj več let eno za drugim ponavlja in je dobesedno katastrofalna, da tukaj pa res bo mogla država razumeti, da ni kaj več obdavčiti. Predlagane novosti bodo ošibile kmetije, kar bo poslabšalo njihovo ekonomsko stanje, so prepričani v Novomeškem kmetijsko-gozdarskem zavodu. To pa na daljši rok pomeni manj pridelave, manj samooskrbe. To je pa ravno nasprotno tistemu, kar si Republika Slovenija in skupna kmetijska politika želi, torej povečati samooskrbo, povečati oskrbo za lokalno pridelano hrano. Posledice dodatnih finančnih obremenitev za kmete naj bi čutili tudi v zadrugah. Vse te repro in to material je povezan s tem in to je potem dve tretjine realizacije v zadrugi. Ker kmetje dodatnih finančnih obveznosti ne bodo zmogli prevzeti, so kmetje pripravljeni iti do konca. Gledajte, to pomeni to, da bomo seveda z državljansko nepokorščino pač izsilili, če ne bo šlo drugače, te naše zahteve. Ne? Čeprav jaz si seveda silno želim, da do tega ne bi prišlo in da bodo prevladali argumenti. Okrogla miza je bila sicer uvod v kmečki praznik, ki je potekal ta konec tedna v Dobrniču. Ja, namen tega praznika je, da dejansko združimo mlado z starejšo generacijo, da se ji bolj poveže in da dejansko združimo podeželje z mestom. V okviru praznika so pripravili tudi kmečke igre in predavanje o pridelavi krme. Vročina v prihodnjih dneh še ne bo popustila. Vremenoslovci napovedujejo, da se bodo najvišje dnevne temperature povzpele do 38 stopinj Celzija, ne izključujejo pa niti kakšnega novega temperaturnega rekorda. Že v soboto so na primer v Črnomlju namerili dobrih 40 stopinj, kar je bila najvišja temperatura ta dan v Sloveniji, medtem ko so v Novem mestu izmerili rekordnih 39,4 stopinje. Ljudje se v vročini hladimo na različne načine. Ko se hladimo, da se v karko malo vržemo, malo se doleden, malo senčko. Brez klime se da, vse se da. Najbolj zihar je brez obremenitev po dolgem, vsaj zame. Na srečo imamo hišo, da ima stene en metr debele, tako da nam je zelo prijetno. Jaz zmrzlo pijačo, pa lubenico kašno, pa tako, pa kam se gremo kopati. Jutri in v sredo se bo nadaljevalo pretežno jasno in zelo vroče vreme. Toplotna obremenitev pa bodo vključno četrtka velika. V prihodnjih dnevih pa bodo najviše temperature spet tudi na jugovzhodu Slovenije, torej Dolenjska, Bela krajina. Lahko pričakujemo tudi nekje okoli 38-39 stopinj, predvsem v sredo in četrtek, ko bo pihal tudi jugozahodni veter. Konec tedna lahko pričakujemo manjšo osvežitev. Temperature bodo padle za od 5 do 10 stopinj. Verjetno bo s tem povezanih tudi nekaj padavin, konkretno glede porazdelitve, torej po katerih krajih več, po katerih manj. O tem pa danes še ne moremo konkretno govoriti. Kot sicer še opozarjajo na Agenciji za okolje, je v naravi zelo visoka nevarnost požarov. Lani poleti smo se soočali z velikim pomankanjem vode, letos pa visokim temperaturam navkljub največja vodna vira novomeške komunale, jezero in stopiče ostajata dovolj izdatna.
Komunala tako zaenkrat ni izdala ukrepa o varčni rabi vode, torej prepovedi pranja vozil, zalivanje vrtov in polnjenja lastnih bazenov. Obilne jesenske in spomladanske padavine, pa tudi dolgotrajna zima z veliko snega so pripomogli k temu, da so se zaloge podzemne vode obnovile, poudarja vodja sektorja vodooskrba Iztok Zorko. Ja, največje težave smo imeli na največjem vodnem jezeru oziroma na največjem vodnem viru jezero, kjer je izdatnost iz prvotnih 180 litrov na sekundo v 10 letih padla samo na 100 litrov na sekundo. V letošnjem letu opažamo, da je stabilna izdatnost od 10 litrov na sekundo, kar zadošča. Težave so na manjših vodovodnih odsekih, dodaja Zorko. Večja poraba je vode čez vikende, soboto, nedeljo in v prejšnjem vikendu oziroma včeraj se je voda vozila v tri vodohrane, v Hrušici v Novomeški občini, Gorenja vas v Šmreških Toplicah in pa Zagrad v Škocjanu. Zorko pa opozarja na nedovoljene posege v javno hidrantno omrežje. To nam povzroča dejansko največ okvar oziroma največ preglavic pri oskrbi s pitno vodo. Naj povem, da hidrant je del javnega vodovodnega omrežja, namenjen izključno za gašenje požarov in nedopusten poseg v hidrant pomeni hidravlični udar, ki poslabša kakovost vode. Kršitve odpiranja hidrantov po veljavni zakonodaji obravnava občinski inšpektorat. Sicer pa navkljub dejstvu, da za 8 občin, ki jih pokriva novomeška komunala, niso izdali ukrepa o racionalni rabi vode, Zorko občane k temu vseeno poziva. Pa varčujete tudi kaj z vodo? Tudi. Na kakšen način? Česa ne počnete recimo, kar bi sicer počeli? Avto bi prav. Zdaj pa ne. Ja, tudi. Sicer pa živimo na hribu in živimo iz izvira. Ja, vse ne uporabljamo dosti. Če pa že, zakaj uporabljate? Vse za stoširati. Naj dodamo, da pa se s pomankanjem vode že soočajo na trebanjskem koncu. Tamkajšnja komunala namreč uporabnike vodovodnega sistema Trebnje opozarja, da je omejena uporaba pitne vode za zalivanje rastlin, pranje avtomobilov ter polnjenje lastnih vodnjakov in bazenov. Enako velja za tiste, ki se oskrbujejo iz sistema za oskrbo s pitno vodo Raka. Dolenjski in belokranjski upokojenci so se zbrali na tradicionalnem avgustovskem srečanju v Dolenjskih Toplicah. Zbralo se je nekaj več kot 1000 ljudi. Na srečanju so se dotaknili tudi težav, s katerimi se sooča starejša generacija. Letos pa ima ta zbor še en poseben pomen in sicer, da bo oblasti povedali, kaj smo upokojenci že žrtvovali za skupno dobro. Zbrane je nagovorila tudi Ana Bilbija, pravna svetovalka Zveze društev upokojencev Slovenije, ki je predstavila nekaj najbolj perečih tem. V tem trenutku nam grozi zakon o davku na nepremičnine, ki bo, če bo sprejet tak, kot je pripravljen, prizadel tudi upokojence. Zdravstvena zakonodaja nas močno skrbi, skrbijo nas grožnje z znižanjem pokojnin. Pogovori z vlado o naštetih težavah sicer potekajo, vendar sodelovanje ni takšno, kot bi si ga želeli upokojenci, dodaja Jazbec. Država sicer ima v nekem smislu posluh, ko se govori načelno. Ne? Ko pridemo na konkretne stvari, je pa malo težje. Tradicionalno avgustovsko srečanje so izkoristili tudi za prijetno druženje. Upokojenci iz Velikega Gabra in Zmirne pa so poskrbeli za kulturni program. Mešani pevski zbor, ki je bil ustanovljen leta 2010, se pravi še eno leto ne po ustanovitvi naši, se bo predstavil z 3 pesmi. Drugi del pa bo predstavila folklorna skupina, imenovana tudi Večerna zarja. Na srečanju so podelili tudi pokale ob koncu 38 športnih iger Pokrajinske zveze. Že 6. zapored je najbolj seksi festival pri nas, Schengenfest z Vinice, privabil množice ljudi iz vse Slovenije, pa tudi izven njenih meja. V soncem obsijanih 3 dneh je vsak našel nekaj zase. V tem obdobju je festival prerasel v enega največjih pri nas. Tudi tokrat ni izostal odličen odziv ljudi na številna zveneča glasbena imena, ki so se znašla na odru. Ej, super, lej, tle malo, uživacija, puce, lušne, to je to, ne? Ma je, fenomenalno je, pa pijemo ga skus, klopamo se, nimaš lepčka. Ful dober, žur! Fenomenalno je, danes je prvi dan in je polno, kot vidimo, spet, tako da Schengenfest ostaja
eden od vodilnih festivalov v Sloveniji. Trudimo se in uspeva nam. V treh dneh so obiskovalci lahko prisluhnili 38 tujim in domačim glasbenim izvajalcem. Čas pa so si lahko krajšali tudi na drugačen način. Danes niso več zvezde bendovi, danes so zvezde festivali. Danes niso več zvezde skupine, ampak festivali. To je eden teh festivalov, ko imaš občutek, da ima nek zanos, nekaj posebnega na sebi. Extraordinary. Odlično, obiskan festival, lepo vreme, fajn publika, kaj će mi jamrati? I don't like it, I love it, man. Ne samo, da mi je všeč, ampak navdušen sem. Tukaj smo bili pred dvema letoma, ljudje pa so danes že peli besediva pesmi, tako da je bilo to čudovito doživeti. So it was a very beautiful experience. Klub ljubiteljev starih vozil Mirenske doline Hrast Tržišče je letos spet pripravil tradicionalno, tokrat že 14. dirko starodobnikov za pokal Malkovec. Dirka na progi Tržišče Malkovec je štela tudi za državno prvenstvo v hitrostnem motociklizmu starodobnikov. Tekmovalo je 50 dirkačev, a vsako leto je tekmovalcev manj. Recesija je tudi v tem športu naredila svoje. Ne? Se pravi, ko greš na dirko, rabiš denar. Ne? In brez denarja ni na dirki nič, tako kot v svetu. Ne? Največ zanimanja pa so zaradi atraktivnih voženj požele posadke motornih koles s prikolicami. Najhitrejši je bil Bine Šterin iz avtomoto društva Kran. Najbolj izenačen boj do zadnjega metra proge pa je bil v kategoriji serijskih, dirkalnih in tovarniško prirejenih starodobnih motornih koles od 501 do 750 kubičnih centimetrov do letnika izdelave 1974, kjer je s Hondo 500 slavil Niko Sodnikar iz avtomoto društva Kran pred Tomažem Jesenkom in domačinom Istokom Bencetom. Bence je bil tudi najbolje uvrščeni domačin, drugo mesto je zgrešil za borih 42 stotink sekunde. Ne moram povedati, kaj to pomeni. Nekaj zelo enkratnega, vzdušje, motori, domačini, priljubljeni, tako da. Res, zelo veliko mi pomeni ta dirka. Že vrsto let se govori, da je vsaka dirka zadnja. Predvsem zato, ker je finančno komaj še zmoremo. Tudi letošnji preizkus je bil že vprašljiv, vendar zahvaljujoč sponzorjem in vsem organizacijam v kraju, zahvaljujoč, nam je še uspelo. Prireditelji upajo, da bodo tekmo vendarle uspeli pripraviti tudi drugo leto. Nogometaši Krke, novopečeni člani prve slovenske nogometne lige, so v četrtem krogu državnega prvenstva gostili Domžale in s 3-0 vknjižili prvo zmago v tej sezoni. Po visokem porazu proti Olimpiji v prejšnjem krogu so krkaši tokrat povsem drugače pristopili k tekmi. Povedli že v 14. minuti prek Volariča, do konca polčasa pa so Domžalčani ostali še z igralcem manj, kar so Dolenci izkoristili in zadetkom Maroševiča in Bešiča v drugem polčasu dosegli visoko zmago. Pa tako je sigurno enako na Olimpiji. Po tekmi z Olimpijo smo malo padli in čez teden smo morali nekoliko dvigniti raven. Na tej tekmi smo pokazali našo vrednost, da se nam ni treba nikogar bati in da moramo le igrati svojo igro. Bojati samo trebamo igrati svojo igro in to je to. Pa izgleda, da pred našim občinstvom smo bolj sproščeni, več verjamemo v zmago in danas smo odigrali jednu vrhunsku tekmu, moram priznati. Mogoče prve pomoče su prvi 10-15 minut je imali su inicijativu Domžale, potem mislim, da smo mi več čas bili boljši nasprotnik, stvorili ogromne priložnosti. V naslednjem krogu Novomeščani gostujejo pri našem najuspešnejšem klubu, Mariboru. Maribor je gotovo najboljša ekipa pri nas in vsi smo motivirani, da odigramo to tekmo po najboljših močeh. Nimamo kaj izgubiti, gremo tja, da odigramo tako kot znamo in videli bomo, kakšen bo rezultat na koncu. Maribor je poseben izziv, evropska ekipa, ekipa, katera igra na najvišem nivoju. Tako da mi bomo kompletni, vraćaju se nazaj 3 poškodovana igralca, tako da mislim da lako pričakujemo dobru tekmu. Za rezultat pa bomo vidjeti. Naslednjo domačo tekmo pa bodo krkaši odigrali proti Zavrču, ki je prav tako novinec v prvi ligi. In še ena športna vest. Iz novomeškega košarkarskega kluba Krka so sporočili, da bo eden najuspešnejših slovenskih košarkarjev Matjaž Smodiš po najavi prenehanja aktivnega igranja v klubu med drugim deloval kot svetovalec predsedstva za strokovna in kadrovska vprašanja. Prav tako pa bo sodeloval pri individualnih treningih mladih in perspektivnih igralcev na centrskih pozicijah. Hvala za pozornost in predvsem hladnejši večer, kot je bil dan.